Prav lepo pozdravljeni v oddaji Iz medijev za medije. V čas mi je, da lahko v tem studiju tokrat gostim magistra Boža Rustijo. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Lep pozdrav. V čas mi je tudi zaradi tega, ker nekako sem tudi sam rastel s tisto revijo, o kateri bova danes veliko govorila. In to je o Abrahamovki, ne? O ognišču. Ne? Tako. O Abrahamu. In 50 let delovanja nekega medija ni kar tako, sploh še, ne, če vemo, kaj se je nekoč dogajalo z malce drugačnimi mediji. Mislim, da je res 50 let, sicer gledano na celotno zgodovino, ni veliko. 50 let. Ampak če gledamo z tega vidika, ne, nekega medija, je pa že veliko. In prav dejstvo, ki ste ga poudaril, ne, da gre za revijo, ki je drugačna, torej gre za versko revijo, ali revijo, ki z verskega vidika presoja vse dogajanje v življenju, in da leta 1965 niti malo niso bili prijazni časi za tako revijo, je to pravzaprav lepa obletnica. No, takrat sa bila mi dva še zelo mlada, mene še ni bilo, vi ste že bili. Bil sem, ja, ampak ob izidu sem sam zračunal, da sem imel, niti dve leti nisem imel ob izidu. Tako da se potem bolj spominjam, ampak vendarle, sabo ste prinesli nekaj teh prvih številk, pa bova pokazala kar prvo, ki je šla leta 1965 kot farno ognišče. Glasilo, farno ognišče, župni Koper in Postojna. Ja. In zato je takrat, kot bodo lahko videli, da je to farno ognišče, in so si takrat ti dve župniji razdelili delo. Koper je predvsem tehnično skrbel, je ciklostirano. Jaz temu pravim, skoraj to je neka partizanska tiskarna, ne bilo takrat, ampak tisti, ki se tega spominjajo, pravijo, to je bilo res vse na prostovoljni bazi in podobno. No, Postojna je pa skrbela bolj za vsebino. Zakaj je ognišče tako? Najprej, zakaj je farno? Farno je zato, ker so se bali dati, da je to neko, ne vem, za eno področje, kaj šele za celo Slovenijo, kaj ti rekli so, če to damo, nam bo država preprečila. Župnijsko glasilo so pa nekje tolerirali. Zakaj je ciklostirano? Zato, ker so vedeli, da nobena tiskarna ne bo vzela v tisk verske revije. In so prodrli na ta način, natisli so 1200 izvodov, zato so ti izvodi pravzaprav dragoceni, so unikatni in jih moram po naročilu prinesti tudi nazaj. Nazaj. Kako pa je bilo, ne? Kako se je sploh začelo vse skupaj? Od kje ideja? Ideja je od takratnega kaplana v Kopru, to je današnji monsenjor Bojan Ravbar, ki je trenutno župnik v Strunjanu, in takratnega župnika v Postojni, ki je sedaj pravzaprav samo še predsednik tiskovnega društva ognišče, to je monsenjor Franc Bole. Ona dva sta se v raznih pogovorih pogovarjala, kako bi takrat zlasti mlade nagovorila še na en način, in zlasti ju je mučilo, da so mladi prihajali iz šol z nekimi idejami, to, kar cerkev govorijo, ni res, cerkev je skozi zgodovino delala samo hude stvari, kar duhovniki učijo, ni znanstveno podprto, in da bi mal te mite razbijala, sta si zamislila, bomo z enim glasilom začeli, sicer skromnim, ampak to je bil začetek, želje po nekem odgovoru, ki pa ne bo pust in suhoparen, zato so tam dali takoj pisma bravcev, da so bravci diktirali, o čem se bo pisalo. Oni so določali, ne pa uredništvo nekje iz neke ekskatedra ali nekaj podobnega, ampak bravci. In drugo, kar so potem čez čas, ko je bilo to mogoče, pa intervjuji. Da je to bilo življenje, da ni bila neka pusta teorija, ampak da je bilo to čim bolj življenjsko. Kako pa je bilo, ko je recimo prva številka išla?
1200 ni tako malo in verjetno je tudi ta prva izdaja takoj pošla. Ne? So jo ljudje verjetno kar zagrabili. Razgrabili, razgrabili lahko rečemo. Ja, to lahko rečemo. Torej, teh števil komaj kaj. Jaz sem takrat, ko sem v družini objavil, da mi bo dobrodošla vsaka številka iz prvega letnika, sem mislim, da tri dobil, ne? Tri Aha. iz prvega letnika, kar je sem hvaležen ten ljudem, tudi če kdo posluša, pa se mu zdi, da bi lahko doma pogrešal ali pa ima celo se boji, da jo bo, ne vem, ko njega ne bo več to vrgli proč, naj mi jo pošlje. Tudi sem pripravljen stroške pokrit, ker so tako dragocene te številke, mhm. ker se jih ni, ne vem, tako ogromno tudi ohranilo. Še eno dejstvo je, tako Postojna kot Koper sta vsaj takrat bili turistični mesti. Saj ste tudi še danes, ampak takrat se pač ni potovalo ravno na Havaje in ne na, uh-huh. na, ne vem, na Bermude in na Daljni vzhod, ampak se je pač šlo, že, če je družina šla do Kopra, to je bil že velik podvig. In ko so videli tam v cerkvi to... Videli so pa samo v cerkvi lahko, ne? Seveda, samo v cerkvi, seveda to... Ko so videli te prve številke, je to začela... Začeli so kupovati, začeli so naročati in je naklada začela pravzaprav skokovito naraščati. V določenem letniku, drugem se mi zdi ali tretjem, so vsako številko tiskali, kajti potem so šli že v tiskarno. No, tale je, ko vidimo, da je noter še črno-belo, ne? Uh-huh. Tudi zunanje črno-belo, potem pride na, z platnice na barne. Torej, vsaka številko so nekaj tisoč več tiskali, tako povpraševanje je bilo. Kar pa seveda pokaže na še eno stvar, ki morda nekateri ali je kdo pozabil, ali pa mlajši bravci tega ne razumejo. Takrat ni bilo verskih časopisov, takrat ni bilo verskih revij, ni bilo verskih, torej ni bilo interneta, ni bilo radija. Vse to danes imamo. V javnosti vere ni bilo. In je bila pravzaprav, to je bilo, ognjišče je bilo takrat kot dež na izsušeno zemljo. Naj dam samo še en primer, ki ponazarja to sušo in željo po duhovnem. Prva knjiga, prva knjiga v žepni knjižnici ognjišča. Ognjišče je potem sta videla zlasti urednika, ki sta se ustelila. To je monsignor Franc Bole in monsignor Silvester Čuk. Sta videla, da bi, če bi se dala kakšno knjigo, kajti tudi tega ni bilo. In prva knjiga v žepni knjižnici je bila preprost naslov Papež Janez Dobri. Gre za Janeza 23. človeka, ki je sklical drugi vatikanski koncil, ki so mu dali ime Dobri, ne? Ta knjiga je išla v 40 tisoč izvodih. Vi, ki se ukvarjate tudi delno z knjigami, veste, kaj pomeni 40 tisoč izvodov, ki so vsi seveda pošli. To je znanstvena fantastika skoraj. Ne? Danes si lahko samo sanjamo o takih nakladah. Kako je pa oblast sprejemala potem, ko je videla, ne, koliko se je teh knjig prodalo, da... je ognjišče vse boljši, tudi oblikovno, ne? Uh-huh. Pa da poide vsaka številka. Ja, torej, zdaj, kako je čisto oblast, no, bi me prav enkrat, bi pravzaprav me ima, da bi šel v te arhive Udbe in pogledat, koliko seveda ni to vse uničeno, ne? Pa malce teži dostope zdaj, no? Ja, tudi to, ne? Vse to je, ampak mi je res zanimalo, nihče se še tega, vsaj da je meni znano, ni lotu. Delno je samo zasledil sem, ker mi eden prinesel, kako so gospoda Boleta spremljali tudi v tujini, kam je hodil, to je bilo. Torej, ena stvar je bilo priti do tiskarne, ampak tiskarne, veste, to so že, gremo proti 70. letom, gre za tudi malo prvo liberalizacijo v takratnem socialističnem sistemu, ko so rekli direktori tiskaren, zlasti pa tržniki so rekli, lejte, kako smo mi neumni, to je čisti posel. To se prodaja. To se prodaja, to, pa ja, mi ne moramo rekli temu denarju ne, in je morala partija na eno oko zamižati, da so prinesli ta posel v firmo, ne, ampak skozi stisnjene partijske zobe. Tako da, rečemo, tržniki so to povzeli in so potem začeli to tiskati.
in tudi videli v tem dober posel. Nikako pa ne smemo misliti, da je da partija je to lepo gledala, zlasti te naklade, zlasti potem to popularnost, ko je bila, ne, in je sredi 70-ih let uprizorila en tak zelo prefinjen napad, tako na urednika Družine, kot na urednika Ognjišča, skrito željo, da pravzaprav uniči ta oba medija. In moram reči, da se je izmislila izredno dobro stvar, da je obema urednikoma ju obtožila, to, kar je najgršega, da sta denar, ki je bil zbran humanitarne namene, porabila zase. Ne? To je zelo grda obtožba, ne, tudi pri ljudeh, a je to kaj gršega, kot da ti greš krast revežu. Ne? Torej, tukaj moramo čestitati, strategija je bila odlična, ni se pa išla. Mislim, da tudi zato, ker so v tujini začeli takrat pisati, da je v Sloveniji se preganja verski tisk, da so katoličani preganjani in se je nekomu zapisalo v tujini, da so že zaprli dva urednika, kar pa ni bilo res. In to so pograbile številne agencije in dale v svet in takrat se je naša oblast zbala. Torej, mislim, da je samo ta pritisk iz tujine preprečil, da niso šli naprej. No, ne povem, da je še potem so tudi šli na sodišče in na sodišču je, na takratnem sodišču, ne, ki, ne vem, aj kaj drugačno od današnjega, ja. To ne presodijo tisti, ki so... Včasih se zdi, da je zelo podobno. No, dobro, ne presodijo tisti, ki so za to kompetentni. No, torej, na takratno sodišče je opralo krivde tako urednika Družine kot urednika Ognjišča. So pa vsem na uredništvu oduzeli potne listine, to zdaj niso mogli tujino. V Kopru je to, rečemo, niso mogli niti do Trsta, kar je danes nepojmljivo. Zasliševali so, imam primer, je še živi gospa Bratina, ki je bila visoko noseča za četrtega otroka in je niso pustili niti po vodo, niti na malico, ne, to je bil socializem z človeškim obrazom, ko njeni visoko noseči ženski ne pustiš, da bi šla niti malo, da bi, torej po malico, ne, torej zelo je, to je bil sistem, ki je ščitil delavca, če se ne motim, ne, in torej, kako grd je bil ta sistem, kako pokvarjen, da niti to jih ni prepričalo in mislim, da so bili cel dan tisto preiskavo zaprti v te prostore in res so preiskovali vse, seveda pa nič dobili. Je kdaj v teh letih še v prejšnjem sistemu se zgodilo, da je kdaj zaradi kakšnega članka Ognjišče išlo pozneje? Ali pa s kakšnim dnevom zamude, ali pa nekaj ni bilo objavljeno, ker je bilo sicer požegnano strani urednika. Tega se ne spominjam, seveda jaz sem prišel, pravzaprav mislim, ja, že, 90. Že, leta, ja. Torej je bila že pravzaprav demokratizacija. Tako da ni mi pa znano, ker, kaj ti, so se pa, mislim, da so se kar strogo izogibali političnim temam. Mislim, da je bil obsojen urednik enkrat in sicer zaradi tega, ali je bil zaradi tega, ali pa ne. Torej, ena spornih stvari je bila, ko je takratni torej urednik Bole v enem od pismu, je ena bravka pisala, da so jih v šoli govorili, da so bili škofje proti temu, da bi Josip Broz Tito, takratni dosmrtni predsednik Jugoslavije, dobil Nobelovo nagrado. No, in urednik je napisal, da to njemu ni znano, da najbrž ta učiteljica ali tovarišica, kot so takrat rekli, pretiravala. No, ko so bili vsi ti spori končani, danes lahko to povem, ga je pa poklical koprski škof Janez Jenko in je rekel, zdaj ti pa lahko povem, da smo bili res vprašani in smo bili res proti. In najbrž je to bila tista odločilna, torej Jugoslovanska škofovska konferenca je bila vprašana, logično je, torej se mi zdi pomembno logično, da hrvaški škofje so bili v bloku proti,
odločno proti, no, najbrž tudi slovenski niso bili navdušeni, in da je bila potem, da je to le dejansko prevagalo pri odločitvi tudi Nobelovega odbora, verjetno tudi utemeljitev. To bi bilo morda tudi za koga zanimivo, če obstajajo dokumenti o tem, ne, da je ta utemeljitev škofov pripomogla, da res ni dobil. Ne. In to je potem odmevalo tudi v ognjišču. Ta stvar, ki danes se nam zdi smešna, takrat pa je znala biti zelo resna stvar. Ne. Dejali ste, da se v ognjišču ni veliko ali pa skoraj nič pisalo o politiki. Vse se tudi smelo ni, ne, takrat, ne, ker če bi se, ne, gospod urednik prejšnji, ne, gospod Bole odločil kakšen politični komentar, ne, to ljudje danes kar pozabljajo, ne, se ni smelo. Se ni smelo, torej, kar bi bilo, da bi trobili v isti rok, drugo ni bilo govora. Verski tisk se je takrat lahko torej izhajal z izrazito verskimi temami, ne? Ali vsaj neutralnimi temami. Namreč, vi sami ste rekli, da ste kot otrok ali mladostnik izraževal iz... Potem že, ne, ko je bila revija Barna. Barna, ja. Ste izrezal iz njih razne pisatelje, pa domove pisateljev in podobno. Ne. Dobro, to je bila dokaj neutralna tema. Rojstna hiša, preširoma rojstna hiša, pa Cankarjeva. Tako je od pisatelja napisano. Tako. In je bilo to prav dobro za pouk slovenščine in smo to prilepili v zveze, ker je bilo to na enem mestu, ni bilo veliko. Ne. Pa se spomnim, ne, je učiteljica rekla, kje si pa to dobil, ne? Ja, pri stari mami. No, to je zelo dobro. Sej nisem vedel, zakaj sprašuje, aha, ampak bilo je napisano spodaj ognjišče. Mislim, da so nekateri zelo dobro vedli. Jaz imam en podoben iz moje osnovne šole, ne, ko je bilo priloga Cvetje naših gora, uh-huh, in je tudi učiteljica se je zareklo, da je dobra priloga v ognjišču Cvetje naših gora. Ne. Tega je bilo verjetno kar precej. Kot sem rekel, ne, teme so pa morale biti ali popolnoma nepolitične, verske seveda, in ali pa vsaj neutralne. Politično seveda takrat ni bilo mogoče. No, da bi kakšno zapisali, recimo, če si Josipa Broza Tita, ne, potem ognjišča več bilo ne bi. Ne. Gotovo. Ne, že to, kaj kritičnega. Že ta del, ne, da, ko je napisal urednik, pa dejansko po podatki, ki jih takrat imel, je napisal po resnici, ne, da mu ni znano, da so škofje. Ne? Že to je vzburlo, torej vzburkalo to mrtvo morje, ne? Neizmerno. Vi ste prišli v samo uredništvo kot novinar leta 1990. Ne? 90, ja. Na povabilo urednika? Ja, vendar kot duhovnik sem moral imeti žik, škofov žik. Ne? Uh-huh. Torej, takrat je bil škof, koprski škof Metod Pirih in je on se strinjal, da grem jaz na uredništvo. Ker je to pomenilo, da potem vi ne boste imeli svoje župnije kot duhovnik? Ja, to je pomenilo to, ampak je pa tudi pomenilo, da sem takrat zlasti prva leta še opravljal, sem bil nekje deljeno, ne, na dveh, uh-huh, stolih, kar pa je velikokrat zelo težko. Pa se malce ste še sedaj, ne? Na več stolih, če bi se človek malce pošalil. Ja, na več stolih. Ne? Ste zdaj odgovorni urednik ognjišča, potem tudi urednik založbe ognjišče, potem predavatelj, še veliko kratke ne pišete, pisatelj tudi, pa še duhovnik. Ne? Ja, torej, ampak to so tisti stoli, kjer ne sedi, to niso ležalniki, to ja, so delovni stoli. Ne? Se to bolj narekovajih. Vem, tako tudi govoriva, ja. No, kako pa je potem prišlo do povabila, da vi postanete odgovorni urednik? So kaj videli o vas? No, jaz sem vmes, naj še morda to, leta 90 sem prišel, potem sem pa jeseni leta 93 šel za slaba tri leta, dobra dve leti in pol na podiplomski študij v Rim. Prav komunikologije pa še podiplomsko sem teologijo študiral, ker je tudi škof rekel, če boš tukaj, ne, potem je pametno, da se ti izobraziš na tem področju. Ne. In mi je dal, tega se dobro spominjam, proste roke, da si izberem univerzo, ne,
Ampak sem potem videl, da sem šel sem na Univerzo Gregorijana, to je sicer zelo stara univerza, ki je sicer zelo na teologiji dela, ampak ima pa, takrat je imela zelo dober ta interdisciplinarni center za množično komunikacijo, za medije bi lahko rekli. Cerkvi se pač uradno ne uporablja izraz medija, ampak množična komunikacija. Dobro. Zdaj mislim, da bi šel morda že kam drugam, kajti so tudi te takovane papeške univerze, ne, ki imajo zelo dobre fakultete za medije. Ne. Ampak takrat je bila še tam pri njih dosti dobra in sem jaz tam bil, kar se je potem pa izkazalo za zelo dobro rešitev, ker sem tako teologijo lahko študiral in zraven še komunikologijo in sem potem tudi magistrsko nalogo, kar mi je zelo lepo bilo, da sem delal pri Slovencu in to je pri patru Marku Ivanu Rupniku, ki je danes lahko rečemo res že svetovno znan. Prešerov nagrajenec. Prešerov nagrajenec. Spomnimo se takrat, ne? Skoraj da blamaže. Ne? Ja, skozi zobe nekaterih. Ne? In potem, kar je zame, mislim, tudi edinstveno na svetu, da so spremenili zakon o Prešernovi nagradi samo zato, da naslednje leto en duhovnik ne bi na Prešernovi proslavi govoril. Ne? To je zame diskriminacija na ne vem katero potenco. Ampak to že v samostojni Sloveniji, to je v demokratični Sloveniji. Ja, v demokratični Sloveniji, da zakon spremeniš da ne bo en duhovnik govoril. To so oni naredili. Te je bila takšna praksa. Ta je bila takšna praksa, ja. Govori, vedno. No, in jaz sem pri njemu delal torej, nalogo. Pa tudi, no, je on name vplival s to svojo smerjo, tudi svojo duhovnostjo. Spominjam se, da ravno ko sem odhajal iz Rima, v zadnjih popoldnevih, ko sem bil še tam, me je povabil, da sem šel v strogi tajnosti, danes lahko že to govorimo, seveda, ne, kajti on je začel že z mozaiki opremljati papežovo kapelo. Takrat sem naredil tudi prve fotografije, ampak mi je tudi rekel, glej, lahko jih narediš, ampak dokler kapela ne bo blagoslovljena in s tem odprta, jih ne smeš objaviti. In seveda, sem se tega tudi držal, tudi zato, ker je bil vedno, bi lahko rekel, tako fair, ker mi je tudi pomagal, zdaj ne mislim pomagal tako, kot da mi je, da sem kakšen plagiat delal, ampak da mi je, veste, da ti mentor svetuje, da te usmerja, je to veliko, da te navduši, ne, in jaz pravim, da on je znal človeka sfantazirati v pozitivnem smislu. On je rekel, glej, Božo, jaz mislim, da ti lahko do januarja narediš to, potem do onega to in to in dejansko se je to naredilo. In morda samo še kot eno tako zanimivost povem, moral sem imeti dva mentorja, kajti ista naloga je bila in za komunikologijo in za teologijo. In ko je potem, ko sem enemu španskemu jezuitu, ki je bil dolga leta urednik informativnega programa na Radiu Vatikan, tudi nesel tam, dogovarjali smo si po poglavjih nalogo in ko je rekel, ko sem rekel, ja, si prvi mentor je pa pater Rupnik, je rekel, veste kaj, potem pa jaz tukaj ne bom kaj dosti gledal. Hvaležen sem mu, ker je gledal vejce in pike, to je pa zelo hvaležno, ker jaz kot površen človek in je on mi veliko teh stvari rešil. No. Tudi njemu moram biti hvaležen. In kako je potem prišlo do povabila, da postanete odgovorni urednik? Ja, in jaz sem se potem vrnil po študiju. V Rimu sem se vrnil na uredništvo. Z veseljem iz Vatikana v Slovenijo, iz Italije v Slovenijo? Z velikim veseljem. Torej, čeprav sem imel določene ponudbe, jaz intimno nikoli nisem razmišljal, da bi ostal tam. Korenine, ne? Ja, torej sem navezan tudi, no, še eno toliko morda tako zanimivost, da, ker sem tudi predavanja patra Rupnika poslušal in sem potem jaz pri njem delal izpit v slovenščini in ko sva končala,
kar je sicer pravica na papeških univerzah, v vseh jezikih, ki jih obvlada profesor, lahko delaš izpite. Profesori praviloma morajo obvladati italijansko, angleško, špansko, francosko, nemško že ne več vsi, no? Ampak če je nek profesor znal še kakšen drugi jezik, si lahko tudi v tistem. In ko sva končala, je rekel, a veš, da si ti prvi delal od Slovencu izpit v slovenščini? A sem rekel, a res? Ja. Je rekel, to je zato, ker se ti tako igraš z jezikom v smislu in si tega, drugi so rekli, lete, mi smo študirali v italijanščini snov in jo vam bomo v italijanščini podali. Ne? Uh-huh. In mi je bilo skoraj nerodno, ampak on je rekel, ne, jaz tebe popolnoma razumem, ti se tako igra z jezikom in si zato se zato odločil. Meni se je zelo pa popolnoma normalno, da bom s človekom, skoraj rojaka, dobro, par sto višinskih metrov, je vendarle razlike med dolino in hribi, ker je on rojen, ampak za me ni bilo dileme. Torej, potem se vrnil, da odgovorim na vprašanje. In so potem na teh sejah uredništva, smo rekli nekega trenutka, tudi gospod Bole, pač, da bo on ostal pač direktor, uredništvo pa ne jaz sprejmem. Ne? In to je bilo sila preprosto na eni, mislim, da je uredniški sej. Za letnice sem jaz bolj bogi in bi moral odgledati. Mislim, da je bilo to leta 2002. Ne? Dve, postavlja. Aha, no, piše, bo že država. Bo že država, ne? Ja. Pa sta verjetno še veliko potem sodelovala ali vas je kar vrgo v vodo? Vrgu v vodo. Seveda sem tudi že prej delal ogromno stvari. Sodeluje pa še zdaj. On, on je oče urednik. Ne? Oče, ja. Vidim, da je podpisan. Ne? On je oče urednik, je pa tudi oče ustanovitelj. Ne? Tako, ja. Ne? Oče urednik Franc Bole, tako, ne? Je ja. V tej jubilejni številki podpisan. On je ustanovitelj in kakorkoli. Leta 1965 lahko rečete, da je bil pogumen, lahko reče kdo, da je bil nor, kakorkoli, on je to revijo začel izdajati in je bil tudi skozi tiste težke čase njen urednik. In najbolj v tistih svetlečih časih, ko je šla naklada prek 100 tisoč. Prek 103 tisoč. To je znanstvena fantastika za dan danes. Ja. Čeprav ne, tudi mislim, da ta izvod koliko sem pogledal, v 42.500. Ja. Tudi ja, to je veliko. Naj sam to povem, prejšnji teden v soboto smo imeli srečanje z katoliški časnikarji iz Hrvaške. Ne? In so tudi me povabili, kot, pač, ker imamo jubilej, ne? Zdaj, to je edina prednost staranja, ne? Da imaš potem praznuješ jubileje. So nas povabili, naj nekaj povem o ognišču. No, takrat sem tudi izbral te razne številke z različnimi tehničnimi novostmi. In ko sem to povedal, ne, so tudi Hrvati rekli, to je še vedno zavidanja vredna številka. In tudi v tiskarni še zmeraj pravijo, to je zavidanja vredna številka. Kljub temu, ne, da je Hrvaške bistveno več. Ne, najmanj še enkrat, ja. Pa ja, ampak cenijo to. Pa tudi veliko manj berejo. To, ne vem, Slovenci imamo kakorkoli to bralno tradicijo veliko več, lejte, po slovenskih kmečkih domovih. Seveda, dokler jih tudi socializem ni pokvaril, pustimo zdajšnje čase, se je ogromno bralo. To niso bili neizobraženi ljudje, kakor bi nam to radi danes prikazali. Jaz prihajam iz Primorske. Ko so Italijani okupirali Primorsko, ne, so številni, malo bolj inteligentni med njimi, rekli, mi tukaj nimamo kaj iskati. Prvič, tukaj je višja kultura. Oni so bolj izobraženi. Mi jih ne bomo potujčili. Pazite, to niso kmetje, ki bi bili nevedni in neuki. To so kmetje, ki v nedeljah popovdne vzamejo knjigo, se izobražujejo ali strokovne stvari ali pa berejo. Torej, to ni nek narod. Zato je tudi nov sistem kmete hotel uničiti, ker to niso bili raja. To ni bil nek proletarjat, lumpen proletarjat, ki ga ti lahko mečeš tja in sem. To so bili ljudje, ki so imeli glavo na mestu, ki so uporabljali razum. In tudi ljudje, ki so se morali odločiti, ne, kaj sediti, ne, kaj prodati, kmet da bodo imeli naslednjo leto kmet spet. Kmet je bil menedžer, ki je moral vedeti, kdaj bo kaj naredil, organizirati delo, da je preživel ali pa ni preživel.
In ohranjajo tudi slovensko besedo, ne? Preko knjig, preko pesmi, ne? Identiteto preko kulture, preko raznih običajev in običajev, pa potem preko arhitekture, preko vsega. Mi to preveč pozabljamo. Tudi, ne vem, gledamo omalovažujoče, češ, kaj je pa to. Ne, to je del naše tradicije. To je, če se tega ne zavedaš, potem si kakor cankar, imaš cankarjanski kompleks, ker te je sram matere, ker ima kmečko ruto, ampak dokler se tega kompleksa ne znebiš in rečeš, to je mama, moja mama, čeprav ima kmečko ruto, jo sprejemam in jo spoštujem, ker je dozdala skozi, do takrat boš ti trpel ta kompleks in ne boš zdrava osebnost. Tako je, ja. No, še nekaj morava omeniti, kar so skoraj v tej jubilejni številki, skoraj da vsi sogovorniki, veliko ste jih poprašali za mnenje o ognišču, ne, kako so ognišče spremljali kot mladi, kako ga zdaj. In skoraj da vsi so omenili tistega znamenitega indijančka, ne. Seveda tudi jaz sem bil takrat fantič, ne. In kaj sem šel najprej pogledati? Indijančka. Niste edini, ne? Torej, verjetno tudi vi, ne? Tudi jaz sem šel, jaz si drugega, tudi jaz nisem kaj dosti. To je bilo že leta 1970. Prvi indijanček, pa je še kar. Ja, torej, seveda takrat je bila to tudi neka novost. Konec koncev, gledajte, ognišče je bilo tudi na revijalnem tisku neko, je bila neko revolucionarna stvar. Kaj ti, zakaj to pravim? Imelo je pisma bravcev, ki jih takrat niso imela druge. Kajti, treba se zavedeti, revije so bile tako blazno dolgočasne, časopisi tudi. Torej, imela so pisma bravcev, ognišče imelo intervjuje. Vse to je bilo potem pa tudi, ne vem, razne stvari, popevko je imelo, šport je imelo, kar tudi drugje ni bilo, ali pa rečemo pri tujih popevkah, je imelo ognišče tudi note tujih, seveda, to nekrat ni bilo interneta, da si ti, da bi šel pogooglat in videti, ne, in so nekateri pevci zabavne glasbe, ko jih je šel kolega urednik intervjuvati, so rekli, pa veste, kje smo mi prve note popevk dobili? V ognišču. Ne? Zato tudi verjamem ta bes takratne oblasti, ker je bilo to čist, tudi malo, ni bilo to neko pusto branje. In mislim, da smo še danes tudi nekakšen svetovni fenomen. Kajti, revija Ognišče je po raziskavah najbolj bran mesečnik. Torej, mesečnik, ki ga, pustimo zdaj morda kakšen mesečnik, ki so ga v preteklosti delili za ston. Tiste odpišemo, ja, tisti ni merodajen, ampak je najbolj bran mesečnik, kar je najbrž v svetovnem merilu neka posebnost, da je verska revija najbolj bran mesečnik. Tega jaz na svetu nikjer ne poznam, razen tukaj. Nekaj me ob tem zanima. Jaz se spomnim, ko sta otroka obiskovala osnovno šolo. Vem, da sta lahko naročila Geo, Cicibana, Kekeca, pa različne te pionirski list. Ne? Vem, da smo pri verouku lahko naročili ognišče, ne? Maurico. Ste kdaj poskušali, da bi tudi v osnovni šoli ponujali ali pa ponujajo, ne vem, tega zdaj ne vem, otroci so že odrasli, tudi to revijo, ognišče ali pa Maurico. Ali je to tisto ločitev? Mislim, da bi takoj zadeli, kajti... Obzid. Ne? Ja, veliko pedagoškega, torej ne vsi, nikoli niso vsi ljudje slabi, ne? Ampak vendar je med pedagoškim kadrom je veliko, veliko še ki so do vere izredno sovražni. To je pa nekaj cerkvenega. Ja, ja. In torej niso sposobni nikakršne širine, tudi so, nekateri so tudi indoktrinirani in kaj šele, da bi rekli, lejte, to je ena od ponudb. Tako, in ne, tega jaz mislim, da naša šola ni sposobna. Pa ste kdaj poskušali mogoče? Smo takoj po demokratizaciji smo šolam ponudili in so nekatere tudi naročile. Zdaj pa seveda skozi proces demokratizacije so tudi številne odnaročile, odpovedale, tudi z izgovorom, da nimajo financ, ne? Ker to je izgovor, kateremu ti zlepa ne moreš
oporekati. Da bi pa ponudile otrokom, tako kot Cicibana, da se sami naročijo ali pa pionirski list? Nismo. Tudi zato, ker je pravzaprav skozi zgodovino ognjišče prešlo v neko družinsko revijo, ne? Tako je. Kjer poskušamo, da vsakdo lahko najde nekaj noter od otroka, mladostnika, do zakoncev, pa tudi starejših ljudi. Zagotovo pestra vsebina. Kdaj pa ste iz cerkve, kjer se je dalo ognjišče dobiti, prišli recimo v trafike, ne? Pa v trgovine. Jaz recimo si lahko ognjišče kupim na izlakah v trgovini. Dolgo, verjetno, včasih tega ni bilo mogoče. Ja, ampak že tudi v času socializma so nekateri, tudi zato, lejte, ko je ognjišče šlo iz tiskarne, najprej v Kopru, v tiskarno dela v Ljubljani, je delo, najbrž ki je imelo tudi distribucijo raznih revij, tudi to ponudilo, ker se konc konca je tudi delno ono imelo koristi. Predvidevam, da je bilo tako, glede, ne bi vam pa točno vedel povedati leta, vendar, moram pa pri tem dodati, da mi večinoma vse, torej večino naklade je naročnikom. Bodi si tistim, ki so prek župnijskih uradov, če dalje več, pa imamo ljudi, ki so naročeni kot posamezniki. Manjši del pa je v kioskih. Tako da mi nimamo tako manje remitende, vračila, torej minimalno. No. Ja, nekaj se vrne iz kioskov, ne? Ampak tega je zelo malo. Ste mogoče razmišljali, da bi to jubilejno verjetno je pošla, še dotiskali? Ni pošla, ker... Ni pošla? Ne, veste, zdaj niste jo toliko oglaševali, verjetno tudi pa ne. Tudi zmeraj malo več natisnemo, tudi zato, ker potem nekaj izvodov damo vezane letnike, ker nekateri to želijo in pravijo, da včasih, zlasti, ko je bilo še tanjše, ognjišče in ko so bili potem ti letniki malo bolj, tudi ta vezan letnik bolj tanek, ne, so jih jemali v roke, pa prebirali, kajti so določeni podlistki v smislu, da se neka tematika vsaki številki ponavlja oziroma nadgrajuje in pač to preprosto pa berijo ali pa ne vem, je tudi zanimivo nekega gosta, ki ga predstaviš v intervjuju, čez 5-10 let pogledati, kaj je tam pravil, morda je med tem časom že postal znamenita osebnost, kakšen je že umrl in je zanimivo, ne, da vidiš, kaj je takrat govoril. Ta primerjava. Koliko pa vas je zaposlenih na ognjišču? V vsamem uredništvu nihče tega skoraj ne more verjeti, koliko malo nas je. In sicer imamo, torej dva urednika sta v pokoju in vendar še sodelujeta. Zlasti gospod Silvester Čuk zelo veliko sodeluje. Potem pa je še direktor, sta dva tehnična urednika. Eden je bolj za knjige, še za tehnični. Torej, in še dva druga urednika. Torej nas je 8 zaposlenih, ključno s tehničnimi v uredništvu. Vse drugo pa skušamo delati sodelavci, imamo ogromno sodelavcev, veliko seveda pa je zaposlenih na upravi in ker imamo knjigarne in trgovine, jih je zaposlenih v trgovinah veliko, vendar me ne vprašajte števila, ker jaz sem za številke zelo hitro torej zelo pozabim številke in vam natančne ne bi vedel, koliko je v vseh trgovinah zaposlenih. Ste pa verjetno različnih poklicov, ne? Ne govorimo samo o duhovnikih, ne? Ne, samo jaz, zdaj sem... Teologih, ne? Niti ne teologov, pravzaprav... Čakajte. Ja, no, en tehnični urednik je v bistvu teolog, ker je hodil na teološko fakulteto, vendar je v računalnikih zelo izvežban, no to je Marko Čuk, tudi piše, mislim, da ni dela, ki ga ne bi obladal.
Po kratkih oglasih bova še kaj rekla o vaših knjigah, ne, tudi o tem, koliko knjig izide v založbi, potem pa se bova še dotaknila malce aktualnih stvari v Sloveniji. Velja. Ko pa nosiš v vrečki? Ni da ni. V Eva je centu se vse dobi. Eva, spet smo nazaj. Že prej sva nekako napovedala, da bova kakšno besedo rekla tudi o vaših knjigah, ki izidejo pri vaši založbi Ognjišče. 600 jih je v vseh teh letih približno izšlo. Nekaj precej zanimivih, ne? Ja, upam, da jih je precej zanimivih. Tako. To tudi na konec koncev govorijo naklade. Morda naj povem, da imamo knjigo, to je Kratko svetopismo v slikah, ki je izšlo, da mislim, da čez 140 tisoč doslej prodanih izvodov, da ga vedno znova ponatiskujemo in tako dalje. Zdaj seveda je pa razlika, kot sem prej omenil. Včasih so bile visoke naklade, malo naslovov, zdaj pa veliko naslovov, pa nizke naklade. Tako je. Ampak vam kar uspeva, ne? Včasih imate pa tudi kakšno srečo, ko bi že kakšno knjigo izdali, pa pride kakšna zanimiva novica, pa počakate kakšen dan, ne? No, to najbrž imate v mislih... Svetnika. Svetnika, ja, to je Damjana Devesterja. O njem smo izdali pravzaprav dve knjigi. Mislim, da je že sredi vojne išla knjiga Oče Damjan, ki smo jo potem, ki so jo, jaz sem, mislim, da sem takrat bil v 8. razredu osnovne šole, no, ponovno izdali pri Ognjišču. Gre za vrsto knjih, ko gre za romanizirano življenjepis svetnika. In večino teh je izvrstno napisal, tako zelo fabulativno, nemški pisatelj William Hinnerman. Tudi tega to knjigo Oče Damjan. No, potem, ker je bila ta lik očeta Damjana, svetnika, ki je šel na otok, kjer so bili gobovci, vedoč, da se nikoli več ne bo smel vrniti. Star 30 let. Ja, da se nikoli več ne bo smel vrniti z njega, kajti s tem bi tudi prenesel bolezen. Tja so gobovce dali, niso imeli pa duhovnike in on se je škofu sam javil, prostovoljno, da gre med njih. In je tam potem tudi zelo mlad umrl. No in smo hoteli to tudi v slikanicah, v zbirki slikanice, kjer smo predstavili že več drugih svetnikov, izdat. In kot večino pri teh slikanicah je napisala besedilo pisateljica Berta Golob, je tudi pri tem naredila. In ko smo že imeli knjige precej narejene, sem se nekega, točno se spominjam, nedelje zvečer vrnil domov, šel v pisarno, pogledati internet, kaj je novega in vidim, ne, novico, papež razglasil Damjana Devesterja za svetnika. Na koncu te novice pa je bilo, da se je ob takoj po razglasitvi ameriški predsednik Obama zahvalil papežu, da je to naredil, kajti kot otroku so mu pripovedovali zgodbe o tem junaškem misionarju. No in potem sem naslednji dan takoj telefoniral Berti Golob in sem rekel, to mora iti še na koncu slikanice in pobarvanke in dejansko ona se je tudi strinjala, bila je vesela tega, da se je tako vse skupaj dejansko lepo pokrilo in smo to potem tudi na koncu omenili slikanice. No, lepo, ena taka zanimiva zgodba. No, tu ste sabo prinesli kar nekaj knjig, ne, kjer vidimo vaš podpis, Zbral Božo Rustja. Veliko knjig, ne, bi je šlo tudi, da ste vi imeli prste zraven. Torej, to gre za zbirko Zgodbe za dušo. V njej je šlo 11 knjig v tej zbirki, dve pa še potem v zbirki Zgodbe za dušo, nova serija. No,
da gre za knjižno zbirko, ki se je zelo prijela, kaže to, da tukaj lahko preberemo sedma izdaja, četrta. Tako, ja. Ampak bi moral peta izdaja že. Je, vidim, da sem prinesel eno starejšo, se upravičujem. Torej, da je šlo precej teh knjig, mislim, da te je šlo okrog 20 tisoč, ne, med ljudi. Gre za zbirko kratkih zgodb. Jaz se zavedam, da danes ljudje nimajo časa brati dolgih romanov, dolgih besedil in zvečer ti pa paše morda neka spodbudna misel in če je to povedano v zanimivi zgodbi, je očitno primerno tudi za sodobnega človeka, saj to ljudje radi kupujejo, radi podarjajo in tega sem izredno vesel. Vesel z tega vidika, ne, da res sodobni človek, ki je velikokrat tako napet, tako stresen način življenja ima, se morda pa ob teh knjigah le malo ustavi, zamisli in dobi eno spodbudo za življenje. Kje pa se prodajajo knjige? Kako jaz prodajo? Kako veliko jih recimo knjigarne pokupijo? Knjižnice? Tudi knjižnice kupijo naše knjige. Čeprav imamo še v kakšni knjižnici še zmeraj težave, so kakšne knjižničarke, ki seveda tega javno ne bodo priznale, ne, ampak se jih lahko vidiš, koliko knjig naročajo. Ne. Ampak normalno tega, torej je skoraj ni omembe vredno, zdaj je večji problem knjižnice, ko pravijo, da tudi nimajo sredstev za več izvodov. Ne. Knjigarne tudi jemljajo naše knjige, sicer manj, kot si želimo. Osnovne šole pa verjetno zelo malo. Ne? Zelo malo. Te pa zelo malo, ko greš na Kobis po šolah. Največ po šolah, kot gledam na Kobisu, je knjig Bogdana Žorža, psihologa, nažalost že pokojnega, ker je dosti z nami sodeloval. Teh je največ po šolah. No. Pa potem tudi zlasti zbirke življenjske smernice, kjer so, ne vem, razni tudi psihološki problemi, pa vem, tudi motne hranjenja, ožalovanju, teh je tudi po nekaterih šolah, pa tudi sicer precej. Imamo pa potem nekje tudi svojo mrežo, ta mreža je gotovo, so naše knjigarne, ki jih imamo na Ptuju, v Mariboru, v Kranju, v Ljubljani in v Kopru. Potem so druge knjigarne z verskim tiskom, pa tudi sicer knjigarne. Poleg tega pa imamo tudi izredno veliko ljudi, ki naročajo prek interneta, danes je to že zelo razširjeno. No in prav v teh dneh imamo izredno veliko naročil in sicer naročil za razne darila in sicer darila največ ob prvem obhajilu. Tukaj imamo eno tako zanimivo prvobhajensko svetopismo. In tako ob prvem obhajilu, birmi in pa krstu, ampak zlasti zdaj, ko je sezona prvih obhajil in birm, izredno veliko naročil, kar seveda pomeni pa tudi za našo založbo, da se lahko bolj osredotočimo, fokusiramo na določene izdaje, tudi morda malo večje knjige in jih ponudimo za te priložnosti. Lepo. Seveda, kot delavec v medijih, verjetno spremljate tudi druge slovenske medije. Kako gledate na to slovensko medijsko sceno? Sam se spomnim, recimo, takrat, ko se je Slovenija osamosvajala, da je bil nekak konzervativni dnevnik Slovenec, ne, ob verskih časopisih. Dobro, zdaj je radio Ognjišče, ne, ki je malce drugačen od drugih. Mogoče kakšen tednik, ki je malce drugačen, ampak še vedno ta stran političnega spektra nima svojega dnevnika. Kako vi gledate na razvoj medijske klime v Sloveniji v vseh teh letih, odkar smo samostojni? Ja, nisem ravno največji optimist. Zlasti nisem optimist z vidika, lejte, imamo toliko nekih tudi nekih inštitutov, ki zaznavajo razne nepravilnosti, ampak
tudi na tiste se ne moram vedno zanesti. Čeprav jim mnogokrat dam prav, mi je zelo lepo, ko se zauzemajo za pravice raznih manjšin, morda Romov in podobno, vendar so popolnoma neobčutljivi naprimer za žaljenja kristjanov. Nihče. Lejte, pa tukaj ne moramo samo medijev, niti varuh ali pa varuhinja človekovih pravic, niti pravic zaseb, torej nihče nima te občutljivosti. Spominjam se, naprimer, ko je Svetlana Makarovič rekla, da imamo kristjani plombirane možgane, torej nam v možganih nekaj manjka. Ob teh besedah, to so izredno sovražne besede, če bi ona rekla, da imajo muslimani, da imajo judje, da imajo Romi, bi vsi skočili. Da ne rečemo, če bi rekla, da nevirni imajo plombirane možgane. Oprosti, mislim, da smo si na jasnem. Jaz za nobeno skupino, jaz bi pri vseh protestiral. Ampak boli me pa, da nihče ni protestiral takrat, ko je ona to izrekla. Kajti ona ni kdorkoli. Ona je lahko vzor mnogim otrokom, ker ima odlične otroške knjige. Gospa je konec koncev človek, ki dobiva ogromno pokojnino od države. Je tudi Prešernova nagrajenka. Je Prešernova nagrajenka, ja. Ona je ogromno državnega denarja pokasirala in ga še pokasira. Lejte, medtem ko upokojenci komaj preživijo, ona dobi ogromno pokojnino od države. Ne? In bi jo že z tega vidika lahko opomnili, da bi bila bolj družbeno odgovorna in nima, kakor nima nihče pravice tudi ona, širiti nestrpnost in sovraštvo. Pa nihče tega ni naredil. Jaz se bojim te neobčutljivosti. Ne? In drugo, kar me zelo skrbi, je velikokrat boste našli tudi kakšnega novinarja, ki bi to naredil, ampak mu bodo uredniki to onemogočili. In to je zaskrbljujoče, da ni svobode novinarstva. Oziroma, da je svoboda samo za nekatere. In najhujše in najbolj zaskrbljujoče pa je to, da se tega ne zavedamo. Kajti napake, ki jo veš, rečemo, nestrpnosti do Romov smo vsi pozorni. In hvala Bogu, jo bo vedno manj. Za nestrpnost do kristjanov pa nihče ni pozoren in ta je najbolj nevarna, ker se je ne zavedamo, ne odreagiramo, in potem seveda se pa čudimo, ja, pa nestrpnost raste. Seveda, gospodje, saj smo so krivi, kajti, ker se nestrpnost celo spodbuja. Ja, če jo spodbujaš do ene skupine, jo ti nehote potem spodbujaš tudi do drugih skupin. In s tem postavljaš standarde v družbi. Ti lahko uživaš, ker je tudi veliko urednikov kristjanofobičnih. Ne? Tudi med novinarji boste take našli. In se nekaterim, jaz sem sam doživel, naprimer, ker sem tudi tiskovni predstavnik Škofije Koper, kako so uživali nekateri ob zažiganju križa. Ja. Ne? V redu. Strunjano. Ja, tako, ja. Super, uživajte, ampak glejte, vi s tem pokažete, da je nestrpnost dovoljena, da je sovraštvo dovoljeno. In se potem čudijo, ja, pa je tam nestrpnost. Ja, seveda, sej ste ji vi potrovali. Ali pa podgana v rokah Brezijanske Marije, ja, ne, na naslovnici, mislim, da Strelnikov skupina. Ne? Tako. Kako se je to upravičevalo kot neka umetnost? Zamislite si, ne, da bi kaj podobne, da bi celo samo objavili sliko, recimo Mohameda. Ne? Seveda, ampak očitno s kristjani lahko delaš kar hočeš. Čeprav, jaz se tudi ne strinjam z reakcijami muslimanov, mislim, da se noben pameten človek ne strinja, ampak jaz imam občutek, da res tudi marsikateri javni delavec in medijski delavec v Sloveniji se boji biti, torej ima ta biciklistični odnos, kot se temu reče, ker se boji muslimanov, se jim priklanja, ne? Ker, pazi, to so ljudje, ki imajo orožje. Tako pač nekateri razmišljajo. Kristjani, ker ne se pa poslužujejo od orožja, pa jih tlačim, ne? To je kot znamenit biciklist, ne? Ali kolesar, kakor komu ljubo. Ne?
Ampak seveda to je zaskrbljujoče stanje, ker se ta nestrpnost v družbi nihče ni na njo pazljiv in na to, kar nisi pazljiv, je in tega, kar se ne zavedaš, je še bolj nevarno kot tiste nevarnosti, na katero si pozoren. Bi bilo mogoče v Sloveniji kaj drugače, če bi takrat na začetku osamosvojitve Slovenije pa demokratizacije zaživel en konzervativni, desni ali pa sredinski dnevnik, ki bi imel vsaj podobno naklado, kot je ima recimo Delo. Čeprav, ko zdaj pogledamo, ne, očitno ljudem tudi to, kar zdaj imamo, nekako ne paše, ne, ker naklada posameznih dnevnih časopisov tako strahovito pada iz, skoraj da iz meseca v mesec, da bo pristal ta dnevni časopis pod 30 tisoči. Ne? Torej, zdaj, kaj bi bilo, če bi bilo, ja. To je zelo nehvaležno, ampak jaz mislim, da je bilo takrat, ne vem, ampak govorim morda iz tega medijskega vidika, iz čiste teorije, ki sem jo študiral. Torej, mediji, naloga medijev je, da so psi čuvaji pred nepravilnostimi v družbi, da širijo pluralizem, da širijo neko svobodo. Ne? In to se mi zdi meni tragično, da tega v Sloveniji mnogi mediji niso počeli. Niso širili svobode, ker so kršili dostop do medijev eni skupini ljudi in to še zmeraj delijo. To je srž problema. Ne? Srž problema. Glejte, celo pisma bralcev ne morejo priti ljudje, ki drugače mislijo. Ja pa kakšen pluralizem. Tako da bi jaz rekel, da bi jaz si želel v Sloveniji posaj pluralistično, nek pluralni dnevnik, ne? Ker se bojim tega desen. Ne? Ja. Čeprav, glejte, ne vem, zakaj bi se bal vse v svetu. Točno vemo v raznih državah, da imamo ene, ki bolj komentirajo dogodke z konservativne stvari, ene pa bolj z pogojno rečeno liberalne. Ali z leve, ali pa z desne. Ne? V Sloveniji je to sploh problem. In lahko kupiš oba časopisa ali pa ti oceniš potem nekako srednjo pot, ne? Ja, ne, se pa to skoraj da ne mogoče. Ne skoraj, ni mogoče. Ker se dnevniku tiče sploh, ne? To se, pri revijah je mogoče malce drugače. Tako, ne? Spominjam se, pri sklepnem izpitu na komunikologiji je bila moja prva naloga, sicer mi je dal profesor tudi prej čas, da sem takrat obdelal, mislim, da 3 ali 4 naslovnice vodilnih italijanskih dnevnikov, da sem jih znal analizirati, in predvsem je rekel, zdaj mi pa prikažite razlike teh dnevnikov. Ne? In sem torej moral govoriti 15 minut in je rekel, lejte, to pa so se zelo držali, ker izpit traja 1 uro, 4x po 15 minut. Ne? In je rekel, konec, najin čas je minil. No, pol sem pa, naredite to v Sloveniji. Ne? 5 minut vam je čisto zadosti, ker so naslovnice popolnoma enake. Ne? Viste, mi zgubljamo bogatstvo tudi z tega vidika. Tega se mi ne zavedamo. Ne? In pa tudi, zakaj je bilo, naprimer, enemu Slovencu, ko ste ga omenil prej, težje konkurirati. Vsi drugi časopisi so podedvali infrastrukturo, kompletno, ki smo jo vsi plačevali. Pa ne samo, nekaj to je šlo iz ne, komplet infrastrukturo, pa arhive, pa fotoarhiv, vse, in dopisništvo, tako. Čisto vse. In seveda so oni, so se lahko režali Slovencu, kako primitivni in tako. Seveda, začni ti iz nič. To je kot, da bi ti jaz šel na pot iz Kopra proti Ljubljani, ne, peš, brez vsega, in se mi bi nekdo, ki z nekim Ferrarijem je že v Postojni smejal, kje komaj sem. Seveda, to se je lahko smejati. Ne? Potem oni so imeli naročnike, ne? Jim ni bilo treba, torej šlo je za to popolnoma neprimerljivo situacijo. Ne? Yeah.
No, ko ste pa prej omenil, ne, da si človek lahko kupil ali bolj desno ali levo, pogojno zopet rečeno, usmerjen dnevnik v tujini. Največkrat si ljudje kupimo tistega, ki nam je bližje. Ne? Tako je. Ja. Ampak je to legitimna pravica in jaz, če sem, pa to tudi, eni pravijo, pa zakaj to? Glejte, se mene ne moti, tudi če bi delo reklo, mi smo, ne vem, prosocialistično usmerjen ali protikrščansko usmerjen dnevnik. Mene to ne bi motilo, ker bi potem vedel, pri čem sem. Mene bolj moti, da se kamuflirajo, se razglašajo za ne vem kako neodvisne, ne, ko vsi vemo, da to niso. Ali pa, ker so nekateri mediji, ki kao, ne, grdo besedo uporabljam, niso politični mediji, kot recimo Nedeljski dnevnik, pa je v njem zelo veliko politike. Ne? Bolje subtilna je. Ja. Tako, ne? So recimo reporter, ko ga kupiš ali pa mladino, veš, da je to nekakšen politični dnevnik in veš, kaj lahko pričakuješ. Ko kupiš družino, veš, da je to verski tednik tako. In to je to. Ne? Ko kupiš Nedeljski dnevnik, je pa tudi veliko politike. Ne? No, jaz ga zdaj že več let ne berem. Ampak sem včasih pozorno spremljal tudi razne pogovore. Ne? In je z tega vidika bilo zelo zanimivo, ko so, ne vem, dejansko tako spuščali razne doze svoje miselnosti v razne reportaže in podobno, zbirali goste prav po tem namenu. Ne? Tako, ne? Ali pa komentari. Tisti, ki so, ne? Ali pa šale na račun. Točno se ve, iz koga se je Tof delal norca. Ne? Tako, ja. Pa koliko so mu ukazali, pa koliko so mu dovolili? Ja, ker je pa še bolj žalostno. Ja, seveda je žalostno. Ne? Ampak gledajte, nihče proti, rečemo, v dominantnih medijih te kritike, samo refleksije medijev ne bo. Ne? Zdaj lahko, če bo slučajno kdo gledal to oddajo, lahko samo pričakujemo, da nam jo bojo napadli kot nekega človeka, ki vidi povsod zarote in tako naprej. Ampak jaz tega vabim, naj naredi eno analizo in naj mi da preko analize, naj mi dokaže, da to ni res. Se pridružujem vašemu vabilu. Mogoče še ob koncu v medijih sva, recimo, kar nekaj povedala o stanju v družbi nasploh. Oba sva bila verjetno podobnih mislih, ko se je Slovenija osamosvajala, sva nekako istih let, sva si verjetno oba želela. Jaz vem, da sem si demokratizacije Slovenije zelo močno, tudi samostojne Slovenije. Zdaj pa sicer vidimo, da razvoj ne gre tako naprej, kot bi ali pa kot sem jaz sam pričakoval, pa vendarle niti pod razno se ne bi vrnil več nazaj v tiste čase. Mogoče bi bil 30 let mlajši, ampak živeti nekam, kjer zagotovo ne bi smel vas gostiti v studio, niti ne bi bila takšna oddaja, si ne želim. To lete seveda o tem ni govora. Jaz samo tistim, ki pravijo, ja, pa je bilo boljši v Jugoslaviji, pa sem rekel, pa pravim, zakaj niste takrat vzeli orožje in je borili? Zakaj niste se šli bojevati v Bosno in branili Jugoslavije? Ne? Enkrat mi je tudi ena gospa rekla na banki, ja, bilo je boljše. Sem rekel, gospa, bi poslala svojega sina danes v jugovojsko? Odgovora nisem dobil. Ne? Lejte, včeraj, kdaj smo govorili? Milka Planinc, ne? Da kdo je bila to? Ja pa sem rekel, pa veste, takrat si moral, če si šel v tujino, plačati depozit, ne? Ne, so rekli to je nemogoče, ne? Seveda, lejte, ljudem je nemogoče. Ni bilo pralnega praška, ni bilo kave. Za avto si moral čakati pol leta, eno leto. Mi smo na vse to pozabili, ne? Tudi, seveda, bojo rekli, ja, je bilo več služb in tako naprej. Ja, ne pozabimo, tudi takrat so bile službe bolj za nekatere. Kdo je smel pa biti zaposlen pri vojakih? Kdo je smel iti v šolstvo? To izrazito ne, je bilo tako. Ne? Kdo, če je delal v šolstvu, je lahko hodil, recimo, ja, maši, ne? Seveda, ne? Ali pa koliko je bilo ljudi, da niso bili v partiji in so bili na vodilnih mestih. To so bile samo izjeme, tako
na 100 km ena. Ne? To se pravi, službe so bile. Ja pa pravi, najboljše pa, ko mi rečejo, veste, včasih pa ni bilo toliko lumparij, sploh se ni govorilo o nobenih lumparijah, nismo slišali. Jaz sem rekel, ja pa valjda nismo slišali. Ne? Kje pa si smel reči, ne, da ima Tito 50 hiš pa 50 vil, pa kdo je kontroliral? Podzemlje rove, na primer. Ja, lejte, koliko je šlo tam denarja, če bi tisti denar. Potem pa pravijo, ja, pa kako... Lejte, koliko je napredovala Jugoslavija, ne? Po vojni, kako je napredovala, pa potem, rečemo, kako je bila uničena, pa potem, kako, kakšno je bilo življenje, pravim. Lejte, pogledajte Nemčijo, ki je bila še veliko bolj uničena, pa kje je Nemčija danes? Pa kje je bila poraženka, ne? Kje je poraženka in kje je Nemčija danes? Pa potem je eni prečijo, ja pa so lahko, pri nas so lahko ljudje zidali hiše, pa hodili v šolo. Glejte, jaz imam prijatelja sošolca, samo čez mejo v Gorici, ne? Je tudi Slovenc. Oni so doma, ker so bili starši pridli, zgradili hišo, on je hodil v šole, učil se je v slovenskem jeziku, lahko se je učil verouk, ki se ga jaz nisem smel, in sto stvari. Ni res. Cela Evropa je boljše živela tudi kot mi. Ne zdaj mi tega prav, seveda, ne? Kako je bilo tukaj raj, ko raja ni bilo. Ne? Ampak da ne govorimo o vseh tistih, ki so tako žalostno končali, ne? Kmalo po vojni ali so bili po zaporih. Ne? Ampak kot je človeška narava včasih, ne, vse to se ni zgodilo meni, ne, to se je nekomu drugemu. Ja, smo pa tudi priče še enemu drugemu pojavu, da tudi v družinah, kjer se je to zgodilo, da nekateri se tega sramujejo, tega pojava, ne, da jih je pravzaprav sram, da se je to njim zgodilo in se odrečejo svojim prednikom, ki so bili, ne vem, ubiti ali kaj podobnega. Ne? Ali pa imate ljudi, ki pravijo, ja, nekaj so pa že naredili, da so jih ubili. Ne? Ja. Tako. Ne, tako da, lejte, to je kot, da bi jaz rekel, ne, če Izraelci pobijo Palestince ali če Amerikanci pobijo v Afganistanu, to je kot, da bi jaz rekel, ja, nekaj so že Palestinci naredili, pa Amerikanci že vejo, zakaj one pobijajo. Ne? To je grozna izjava. Ne gre tako. Ne? Ja, to ne moreš reči, ne smej tako. To je konec neke človečnosti, če začnemo tako razmišljati. Pa k temu smo mi še zmeraj pri nas priče. Če se pa kaj drugega pove, tistega, kar se je resnično zgodilo, nečednega se pa reče potem tista druga stran, da potvarjamo zgodovino. Ne? Ja. Ja, smo imeli potvarjeno vse skozi. No, jo še tudi do sedanjega trenutka. Lejte, 27. april, kaj se je takrat zgodilo? Ne? Pejte vi ljudi vprašati po... Ne? Nihče ne ve, da se 27. aprila ni nič zgodilo, razen da je sonce ušlo in zašlo. Ne? Nič od OF. Ne? In tudi 26. aprila, ko naj bi se OF zgodila, se OF ni zgodila. Takrat se je zgodila protiimperialistična fronta, ki je bila usmerjena proti Angležem, Francozom, kajti komunisti so bili takrat zavezniki nacistov. In vsi komunisti po svetu so morali servilno, sužensko slediti Sovjetski zvezi. Niso smeli misliti svoje glavo. Dokler ni bila napadena strani Nemčije. Ne? Tako. In je to eminenten, lep dokaz komunistke Angele Vode, ki je sama se temu uprla in potem bila deležna. To se pravi, gledajte, en tak praznik. Deležna tiranije. Umrla je od lakote na koncu. Ja. Ne? Torej se pravi, en praznik, ki je popolnoma neosnovan. In mi ga praznujemo. Smo praznovali tudi dan vstaje slovenskega naroda, ko je bil točno z nekimi izmišljotinami praznik. In teh stvari vam bi lahko našteval. Pozabili smo pa na tiger, recimo. Ne? Tako je. Niso samo pozabili na tiger. Niso, jaz to res pa lahko tudi z neko osebno prizadetostjo govorim. Srečujem zdaj že otroke tigrovcev, ki so po vojni bili njihovi očetje kot tigrovci in oni kot otroci preganjani. Prvi antifašizem v Evropi. In je te antifašiste je zlorabljala, je preganjala komunistična oblast. Do te mere, da ti ljudje niso nekateri, niti svojim najožjim družinskim članom povedali, da so bili tigrovci. Ne?
In vendar so se borili za slovenstvo, tvegali svoje življenje za slovenstvo. Ne? Ampak njihov prispevek je bil zamolčan. Tako. In stanje, kakšno je danes, dejali ste tako kot jaz, da se ne bi vrnili v tiste čase, ampak verjetno tako kot jaz niste zadovoljni s tem, kar imamo danes. Tudi na pravosodju, tudi na samem gospodarstvu, pa tudi še kje drugje. Seveda, mnogo stvari nisem zadovoljen, ampak moramo se pa zavedati ene stvari, da je večino časa našo državo vodila opcija, ki je postkomunistična opcija. V taki ali drugačni obliki, ki je prišla tudi z raznimi temi metamorfozami, preoblikovanjem na oblast. In torej, da je v samostojni Sloveniji tako stanje, je v večjem meri kriva ta opcija. Kajti, ta je bila večinoma na oblasti in ta je po domače vladala, svojim dajala. Zdaj, lahko mi bo kdo ugovarjal, vsi delajo tako. Dobro, bom celo sprejel ta ugovor. Ampak zdaj mi pa rečte, nekdo, ki je 5 let delal tako, tako, pa nekdo, ki je 20 let delal tako, kdo je bolj kriv, ja, da je stanje tako, kot je? Najbrž, po preprosti matematiki, tisti, ki je 20 let to delal. S tem, da verjetno ob tem treba vedeti tudi tistih 5 let, ne, ko je bila druga opcija na oblasti, recimo desno-sredinska, ne, konzervativna, je imela mogoče bolj kot ne samo tisto formalno oblast predsednika vlade, vse ostalo pa bolj kot ne, ne v svojih rokah. Ne. Ja, seveda, glejte, meni so sami ljudje na RTV upravili, takrat, ko je bil Milan Kučan še predsednik vlade, ne, da je, se pravi, čujem, predsednik republike, da je z njim, ko je bilo konec, ne, to je bil pogovor z Milanom Kučanom. In oni so se delali norca, to je bila radijska igra pogovor z Milanom Kučanom. Ne. Vsi seveda potihoma, na glas tega nihče ni si upal reči. Zakaj? Zato, ker je bilo vse zrežirano. Vsa vprašanja, vse so se prej dogovorili. Ne. Medtem, ko je šel pa nekdo drugi, ki ni bil ljub temu gospodu, ki sva ga omenila, ne, je pa bil pravi intervju, kar jaz zagovarjam. Jaz nisem proti, da so zonimo, ampak tudi z gospodom Kučanom bi morali enako delati. Ne, ne pa vse se prej dogovoriti preko PR služb in podobno. Ne. Poleg tega je še ena stvar, kar mene, torej v Sloveniji, ta levica, desnica. Ne, ne moremo govoriti v Sloveniji o levici. Jaz sem po srcu levičar. Ampak nimam stranke v Sloveniji. Ne mi reči, da je gospod Janković levičar. Kako bo levičar človek? No, najbolj, rečemo, v želodec mi obrača, ko vidim, da on govori delavcem o delavskih pravicah. O, halo, pa kje smo? Gospod Janković, pa takrat, ko niste plačeval tistih, ki so vam Stožice delali, ko so morali v nedeljah delati, ko so morali po noči delati in niso bili plačani. In vi boste zdaj na 1. maja govorili o delavskih pravicah. Lejte, in teh takih primerov je veliko, ne? Tako da naša levica ni levica. Jaz bom v Angliji, bom levičarju se poklonil, ti se prizadevaš za delavske pravice. Pri nas je levičar, če si daš štitovko na glavo in rdečo zvezdo pa mahaš z stavco. To nobena levica ni. Ne? To levica je vsega spoštovanja vredna politična opcija, ki brani delavske pravice, ki poudarja socialo, ki je v mnogo čem tudi ima podobne nazore, kot jih ima konec koncev krščanstvo. Vendar, tudi mogoče kar izrazito papež Frančišek. Papež Frančišek, lejte, že tudi prejšnji papež Janez tudi, Pavel II, ja, da ne bi samo tega. Njega, ne? Ja. Ampak take levice v Sloveniji ni. Uh-huh. Nažalost. Ja, nažalost, ja. Ja. Veliko ste povedali, veliko sva povedala. Hvala vam za obisk v studiu, da ste se sem k nam pripeljali iz Kopra. Še, da je dobrodošli. Hvala za povabilo in da sem lahko predstavil Ognjišče, pa da so se tako lepo pogovarjala. Ognjišče pa še kakšne svoje mnenje, ne? Tako. Tako. Hvala tudi vam za pozornost in seveda hvala, če ste bili z nami.